Odštevamo ure in minute do vstopa v novo leto 2013. Na silvestrski večer smo za vas pripravili odličen koktejl zabavne in narodno-zabavne glasbe. Z nami bodo Modrijani, Saša Lendero, slovenski muzikantje, Alja, Spev, Werner in še bi lahko naštevali. Obilo dobre glasbe, znanih melodij in zanimivih gostov bo na najdaljšo noč v letu v vaši družbi. Zaplešite in nazdravite novemu letu skupaj z nami.